Živa družba, spet sem jaz, dobrodošli tukaj v našem mehiškem kotičku. Zdaj le za čuda je sonček, ne boste verjeli, tudi tukaj v Mehiki, tukaj, kjer jaz živim, je tudi mraz. Zdaj smo v obdobju mraza, bom kdaj drugič na to temo kaj povedala. Es rojo, verdad, Diego? Aha. Imam rdeč pulover, tako da bomo mečka na temo Veseli december po mehiško. Saj veste, Mehika je država, dežela praznovanj, tako da decembrska praznovanja se ne začnejo v decembru, ampak že kar prej. In sicer bi rekla, da v ta sklop praznovanj sodi Buen Fin, to je dober konec tedna, in sicer se mi zdi, da tretji konec tedna v novembru imajo trgovine gromozanske popuste in pač vsi drvijo v trgovine. Če ima človek v mislih kakšen večji nakup, se splača počakati na ta Buen Fin, recimo, ne vem, kakšno televizijo, ne vem, hladilnik, kakršnokoli večjo zadevo, no? Če si tik pred tem, da bi kupil, se splača počakati, ker res dajo dobre popuste, dejanske popuste. No, potem, zdaj bomo pa vsak čas, zdaj smo pač konc novembra šele, ampak potem pa decembra pa pravijo oni, da imajo en maraton. El maratón es de Guadalupe a Reyes, ¿verdad, Diego? Se llama Guadalupe Reyes porque empieza el 12 de diciembre, Ajá. el día de Guadalupe, y acaba en Reyes, el 6 de Ja, enero. no, takrat je tukaj so pomembni datumi, Miklavža tukaj ni, tako da Lisa zmeri vsa zadovoljna pride z darili v šolo in nobeno od njenih sošolcev nima pojma, kdo bi to bil Miklavž, neka prinese kakšno stvar, tukaj se ta zadeva se ne praznuje. Se pa 12. decembra je pa Dia de Guadalupe, de la Virgen Guadalupe, je dan device Guadalupe. To je pa pač ena mehiška verska osebnost. In sicer es de piel morenita, ¿verdad, Diego? Así es. Ima tak malo temnejšo polt, ima tako mehiško temnejšo polt, in sicer jaz jo tako dojemam, kot da je ena zavetnica, kot da bi bila mama vseh Mehičanov. No, in njen rojstni dan se praznuje 12. decembra, bomo tudi to v določenem momentu bomo tudi na to temo kaj rekli, skratka z njo se začne praznovanje. To je vse mehiško praznovanje, to ljudje romajo od blizu in daleč. Ta bazilika device Guadalupe, ta glavna, je v Mexico Cityju, tako da res od daleč, tukaj iz Hidalga gredo že prej, par dni prej gredo peš do tja, ne vem, nekateri gredo po kolenih, mislim, to je res pomembno romarsko, no, središče je. No, potem letos se bo začeli 16. decembra, 9 dni od 16. decembra naprej bodo pa tako imenovane posade. In sicer so to določena praznovanja, ker posada je v bistvu, posada es que pides para dormir, no? Así es. V bistvu, da prosiš za prenočišče, no, in sicer je to nek katoliški obred. In sicer pač oseba, ki organizira posado, recimo, če bi to midva z Diegom naredila, enkrat sva, povabiš družino in prijatelje in običajno vsak nekaj prinese za jest, je in pije se stvari, ki so tipične za ta čas, recimo pončeke in take posebne vrste kompotje, ima sladkorni trst tudi noter, pa slive, pa tako. Potem je en buñuelo, kaj tak, ki bi bil en flancat, pač majčkeno drugačne oblike, tamal se je velikrat, ¿qué se come? Buñuelos, tamales, ponche, en posadas. En posadas, Eso es lo más churros, sí, yo creo que sí. To je najbolj tipično, lahko se karkoli prinese. Mi takrat, ko smo se dobili, smo jedli torto, jedli smo eno jabolčno solato, tukaj, ki ima za božično solato, je jabolko, orehi, rozine. Antojitos mexicanos en general, ¿no? Ajá. Tostadas, Ensalada de manzana, ¿qué trae? Manzana, nuez, crema y creo que lechera. Lečera, no to pa lečera je pa taka zadeva, kot da bi bila nutella, ampak da ima okus po mleku, no, nekaj v tem stilu. Skratka, take stvari se je. No, in se druži, mi smo takrat tudi peli, nekih je na kitaro igrali pa tako. Je pa zelo tipično, se pa poje ena pesem. ¿Cómo se llama la canción? Posada, ¿no? ¿O cómo? La que se canta. No sé, Pero sí es una que se canta para las posadas. que dice quiero, ¿cómo? En el nombre del cielo, Aha, os pido posada. sí. Je pa potem ena posebna pesem, ki se poje za to priložnost in potem vse prisotne se razdeli v dve skupine. Ena je družina, ki je noter v hiši, ta druga so pa peregrinos, ¿verdad? Son los de afuera. Así es.
so pa te, ki so na božji poti in oni prosijo prenočišče in potem pač se v bistvu pogovarjajo. Ne? Te, ki so zunaj, se pač prosijo za prenočišče in notranji pa odgovarjajo. Skratka, v končni fazi se in svečke imajo v rokah in pojejo pač točno določeno pesem. Če se to pravilno izvrši, to hodijo pač po cestah, po cesti, po ulicah okrog hiše in potem na koncu do hiše dospejo, no, in tam jim odprejo. To je en tak zelo lep običaj, mi je všeč, ponavadi so tudi pinjate na posadah, pinjate so polne sladkarij, no to so posade. Potem je pa na vrsti Božič, in sicer ga tukaj praznujejo mečkan drugače, kot sem ga bila jaz vajena, in tukaj je tradicionalna jed je puran, polnen puran s pirijem, romeritos, ¿de qué está hecho? Una planta que se llama romero. Iz rožmarina je nekaj narejen. Potem se neke vrste teli škampi pripravijo. ¿Qué más se come? En Navidad, Sí. pavo y pierna de puerco. Pa svinska noga, ponavadi kakšno pripravijo z suhimi slivami, pa s pomarančnim sokom. To je zelo tipična jed. También es típico, perdón, la ensalada, que se llama ensalada Nochebuena, que es naranja con betabel. Naranja, pero naranja en pedazos? Rodajas. Aha. No, tipična tale solata za Božič je pa tale rdeča pesa, pa na rezine narezana pomaranča. Skratka, to se je v Diegovi družini, to je tipično. Potem pa to se zelo spreminja, glede na to, kjer del Mehike, ne vem, če kakšen obalni, jaz sem, da je več morskih jedi, kakšne druge tipične jedi, no, ampak to se tukaj je. Potem se pa eno penečo vino pije, ker mu tukaj rečejo sidra, in s tem se nazdravi za Božič. No in potem za Božič se tudi izmenjajo darila. Naslednje jutro pa Božiček pusti darila samo za otroke. Zvečer se vsi med sabo zamenjajo darila, vsi dajo vsem, zjutraj pa samo za otroke prinese Božič. Dedek Mraz, no. Potem tukaj Božiček, dedka Mraza tukaj ne poznajo, jasen da. Potem so pa zelo, zelo pomembni, so pa trije sveti kralji, 7. januarja ali 6. januarja. Los Reyes son el 6, no? O el 7 de enero? 6. 6. januarja pridejo. No, to je pa takrat, ko pa otroci največ daril dobijo. Njim pa tako naredijo, da jim pač vedno na en balon, na vrvico pač privežejo listek z njihovimi željami, no, tako da bi pismo jim poslali. To je en tak, to se jasno, da se prej ne pošle. Potem 6. januarja pa prinesejo darila sveti trije kralje in ti kralji prinesejo veliko več daril, kot prinese Božiček. In zadeva je taka, da veliko staršev pač gre preko svojih meja in to prinesejo, ne vem, od notesnikov, tabličnih računalnikov, ne vem, skirojev, koles, dragocenih igrač. To jim prinesejo tele sveti kralje, je vraga in pa vres. In to velikrat presega zmožnosti staršev in zaradi tega je takrat v tem času decembrskem zastavljalnice cvetijo, zaradi tega, ker starši nosijo tja vse žive stvari, jih zastavijo, tako da denar dobijo, ne, in potem oni s tem denarjem nakupijo darila, jasno, da vse pač za te svoje otroke jim hočejo dati. Potem je pa malo težka januarja, ne vedo, kje bi našli sredstvo, da bi to poplačali. Skratka, praznovanje, zdaj se pač pripravljamo na ta maraton od Guadalupe de Reyes in to je res neprenehno se kaj praznuje. Potem so še v šoli, v vseh šolah so vedno prireditve za Božič, so kakšne točke, ko otroci pojejo, plešejo, kakšno igro naštudirajo. Skratka, zdaj smo v momentu res praznovanj, dobrih želja in res se čuti čisto drugačno praznično vzdušje, ne vem, še bolj gostoljubno, še bolj radodarno in res prav eno tako lepo razpoloženje se začne. Ja, in jasno, da s tem pa tudi mraz pride. Tako, evo. Upam, da se vam je zdela tema zanimiva, da sem vam kakšno razliko med praznovanjem, med veselim decembrem v Mehiki in Sloveniji povedala. Če imate kakšno vprašanje, vam pa z veseljem spodaj v komentarju odgovorim. Če vam je bila vsebina všeč, se lahko naročite na najin kanal s klikom na zvonček spodaj pod videom ali pa s kremšnito na koncu videa, tako da boste obveščeni vsakič, ko naložimo kakšno novo vsebino. In seveda lahko nam daste like, če vam je všeč video in ga lahko neomejeno brezplačno delite z vsemi, ki mislite, da bi jih zanimalo. Se vidimo tukaj prihodnjič. Adijo!